Ja, še kažem, Žuličko, imam cestin na Radio Slovenija. Glede na vaš uvod in glede na dejstvo, da ima vlada v parlamentu samo še 33 glasov podpore, bi najverjetneje neka združena opozicija v parlamentu lahko naredila več od teh predstavljenih programov, da bi šla v parlament s konstruktivno nezaupanje. To bi bila najverjetneje najhitrejša pot vendarle do predčasnih volitev. Če upoštevate to, o čemer govorite vi, da se pravzaprav vladi oziroma največji vladni stranki ne premakne nič. Vsak, ki pozna slovensko ustavno ureditev, ve, da konstruktivna nezaupnica leto pred rednim rokom za naslednje volitve ne pomeni rešitve, ampak zgolj podaljšanje agonije.